Spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, za ogrevanje v tokratni recital na govorni oder vabim podžupana Mestne občine Ljubljana, Dejana Crneka. Torej, spoštovane Ljubljančanke, spoštovani Ljubljančani, spoštovane umetnice, spoštovani umetniki, spoštovani ljubitelji kulture in spoštovani gostje, prisrčen pozdrav v naši prestolnici v imenu našega župana, gospoda Zorana Jankovića, in pa seveda v imenu vseh, ki imamo radi to našo slovensko kulturo. Nekje sem prebral, pa bo mogoče zvenelo malo heretično, ampak da je slovenščina eden najstarejših jezikov na svetu. Mnogi se sprašujejo, kako to, kje so tu dokazi, vendar je dejstvo, da je slovenščina zelo podobna v velikih elementih tudi najstarejšemu jeziku sanskrt in da je najstarejša knjiga tega jezika, Veda, pomeni isto kot v našem jeziku. Veda je veda, veda vedenje. Imamo še mnogo skupnih stvari, kot je na primer dvojna, kot so na primer sičniki in šumniki. Zato je prav, da se mi tega zavedamo, prav je, da to našo lepo slovenščino gojimo naprej in to prav je, da podpiramo to našo kulturo in vse, ki v tej kulturi ustvarjajo. Ljubljana nameni 11% svojega proračuna za kulturo. To pomeni več kot 20 milijonov evrov vsako leto. Za primer, država nameni 0,2% svojega proračuna. Tako da se nam zdi, da ustvarjamo pogoje za boljši način, za boljše delovanje tudi vseh tistih, ki ustvarjajo v tem lepem segmentu naše družbe. Danes je lep dan. Danes smo v Ljubljani. In če mogoče še malo kulturno povem, ali pa poetično, ime Ljubljana prihaja iz besede ljubljena. Torej ima v svoji besedi besedo ljubezen. Torej je Ljubljana ne samo, da je najlepše mesto na svetu, ampak tudi mesto ljubezni. Želim vam en lep dan v ljubezni do kulture, v ljubezni do tistega, kar počnete, v ljubezni do svojih najbližjih in eno lepo sončno soboto. Hvala lepa.
Počakamo, da odzvoni. Spet trte so rodile prijatelji, vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, veselo upanje budi. Komu prvo zdravico napili bomo krok in krok, Slovencev porodnico, deželo našo, živi Bog. Brate vse, kar nas je, sinov slovenske matere. V sovražnike z oblakov rodu naj našga treši grom. Prost, ko je bil očakov, naprej naj bo Slovencev dom, naj zdrobe njih roke verige vse, ki jim teže. Edinost, sreča, sprava. K njim naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, da oblast spet in čast, ko bleste, boste naša last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe žlahtne rožice, ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle, ko do zdaj za naprej slovite, drage vekomej. Ljubezni sladke spone naj vežejo vas na naš rod, v njem sklepajte zakone, da nikdar več naprej od tod hčer, sinov, zarod nov, ne bo pajdaš sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravica vaša, vi naš up. Ljubezni domačije noben naj vam ne usmrti strup, ker po nas bode vas jo srčno varovat klical čas. Živenaj vsi narodi, ki dan dočakat hrepene, da koder sonce hodi, ne bo pod njim sužne glave. Kupca ta njim velja, naj Bog jim dobro srečo da. Visoko zdaj, prijatelji, kozarce zase vzdignimo. Saj smo se vsi pobratli, saj eno misel mislimo. Bog naj te, Bog naj me, naj nas živi tovarše vse. Amen. Der Rebstock hat gespendet, erneut uns Freunde süßen Wein, der unsere Sinne wendet, der Aug und Herz erlöst von Pein, der uns borgt, wenn entkorkt, der Hoffnung Licht, wenn wir besorgt. Wem sei in zweiter Strophe der Trinkspruch wohl zuerst geweiht? Gott gib, dass uns am Hofe und Land die Heimat gut gedeiht. Gott erhalt, was da schallt, der Mutterkinder, jung und alt. Es soll ein Blitz erschlagen vom Himmel unseres Stammes Feind, frei, wie in alten Tagen sei der Slowenenheim vereint. Unsere Hand soll das Land befreien aus letzter Fesselnband. Es sollen auch wiederkehren zu uns Versöhnung, Eintracht, Glück. Lasst uns einander ehren, die Hand ein Volk dem andern drück. Sei nicht blind, Menschenkind, gemeinsam wir nur mächtig sind. Sloweninnen, Gott segne euch edle, zarte Blümelein. Soll wer euch auch begegne, von euch stets überwältigt sein. Siegreich los soll famos entsprießen, künftig eurem Schoß. Es sollen fortbestehen die Liebesbande der Nation, drum schließet eure Ehen in ihr
dass keine Tochter, kein Sohn jemals mehr euch entehr. Lasst Feinden setzen uns zur Wehr. Lasst jetzt die Becher heben auf euer Wohl, ihr wackren Jungs. Der Heimat lieb soll eben in euch bestehen, trotz jeden Trunks. Einst seid ihr, wie jetzt wir, berufen, sie zu schützen hier. Ein Hoch an Völker alle, die sehnlich danach streben, dass, wohin der Sonnenlicht falle, vertrieben werden Streit und Hass. Landsmann sei jeder frei, nur Nachbar und kein Feind dabei. Lasst nun in letzter Runde uns selbst noch Freunde weihen geschwind, zum Wohl, die wir im Bunde, weil unsere Herzen gut gesinnt. Segne beim letzten Reim Gott aller guten Menschen heim. Spoštovane poslušalke in poslušalci tretjega programa Ars, spoštovani vsi, ki ste se zbrali na Prešernovem trgu, Aleš Valič je Zdravljico odprl tradicionalni 34. recital Prešernove poezije. Zdaj pa na oder vabim doktorja Borisa Mihalja. Mislim pa, da je prav, da povem še, da je nastopil tudi naš nemški kolega Urs Remont, Zdravljico v prevodu Boštjana Dvoržaka. Doktor Boris Mihalj, prosim. Pozdravljeni, dobrodošli, pozdravljeni tudi začetnik, pobudnik tega tradicionalnega 34. recitala tukaj na tem mestu, profesorja Aleša Jana. Hvala Mestni občini Ljubljana, ki nam omogoča ta recital. V imenu Združenja dramskih umetnikov Slovenije pa vam bom prebral en govor, ki upam ne bo nerazumljiv. Osrednji slovenski kulturni in državni praznik, ki je zaživel kot dan vse slovenske enotnosti, slavi dosežke slovenske umetnosti in dokazuje istovetnost skupnosti, ki na skupnem ozemlju gradi lastno materialno in duhovno dobro. Celostni zajem narodu lastnih etičnih in družbenih vrednot, posvečenih v prid človeštvu. 8. februarja zato praznujemo prispevek posebnega k splošnemu, posameznega celoti, slovenskega svetu. Ohranjanje zavedanja o pomembnosti ustvarjalnega prispevka v skupno dobro, ki se udejanja na dela prost dan, je ob počitku in praznovanju namenjen osveščanju o pomenu umetnosti in vrednotah, ki jih ta tke v skupnost, o enakosti, enotnosti, drži in prodorni moči duha, ki ga premoremo. Kulturni praznik izraža svečanost duha, veden ter znan skupnosti, ki ji pripadamo. Časti tiste, katerih dosežki dokazujejo skupno izjemnost. Čvrsti občutek medsebojne povezanosti in zaupanja vase. Krepi občutenje pripadnosti in soodvisnosti. Namenja srečo v razmerah, ki jih uravnava igra usode. V kolektivno zakladnico podobe kulture, v kateri se zrcalimo, prispeva po svojih močeh vsak posameznik. S svojimi dejanji ji skupaj določamo zunanjo obliko, notranji ustroj in način delovanja. Dolgoživost, čvrstost, ritem, strast in okus tako povezani, nezaključeni in spreminjajoči se strukturi pa zagotavljajo vrhovi. Izjemni posamezniki, vztrajni umetniki, raziskovalci in ustvarjalci, pogosto močno obsijani s soncem in temu primerno gostih senc.
lastnih njihovi osebni občutljivosti. Z javnim odkrivanjem svoje ranljivosti nam za lepoto dovzetni predajajo sveže oblikovane podobe resničnega sveta in podobe nas samih, da bi v tem tudi mi lahko našli tisto nekaj več, kar nas v plesu življenja tke v lastno, neponovljivo in enkratno pesem ter nas osmišlja. Neprecenljivost, izjemnost, ustvarjeno enkratnost, ki vzbuja neubesedljive podobe in občutke, lahko in zmore oblikovati le tisti, ki ima dar. Tisti, ki ima danost v lasti, prejeto brez plačila, nadarjenost, ki se oblikuje v vrhunskost z vztrajnim vsakodnevnim delom, z odrekanjem ter nenehnimi vlaganji, ki presegajo razum kupčevanja. Vrednost daritve skupnemu dobru, ki zahteva ustvarjalnemu delu s cele posvečen način življenja, kot dejstvo izvora samobitnosti skupne države, opredeljuje njen temeljni zakon. Ta določa pravice in dolžnosti članov skupnosti, vendar ostaja na področju kulture nevzajemno pravilo. Pojav praznih obljub so laži, ki gojijo varljivo upanje, da bo za pravice in za priznano spoštovanje tistih, iz katerih se skupnost razvija, ustrezno poskrbljeno. Vera v pravičnost asimilacije, ko umetnini pripada vloga proizvoda, je laganje sebi in ustvarja učinek izgubljene perspektive. Preračunavanje upraviteljev skupnosti, dokot bo segla dobrota in požrtvovalnost te skupnosti, torej spregledanih, pa je igra izničenja. Je načrtno uničevanje narodnostne osnove. Je rodomor. Področje umetnosti in kulture je široko, zajetno in večplastno. Zato ga je treba negovati v smeri njenega izvora. Tvori se v duhu, nastaja izpod človekovih rok in je sveto, temeljno nagnjenje človeštva. Svečanost današnjega dogodka označuje pesnikova smrt. Slavljeni konec neke življenjske poti, iz katere so rojeni novi, mladostni skupni obeti. Čas tik pred koncem zime naj se v pomenu prenese v praznik prihajajoče pomladi in prepoznanega blagra, ustvarjalnega duha, skladne skupnosti. Tukaj zbrani ga obdajamo s poezijo, vrsto umetnosti, ki je osnovno orodje razuma. Lepa hvala. To so bile besede predsednika Združenja dramskih umetnikov Slovenije, doktorja Borisa Mihalja. Zdaj pa na tem provizoričnem odru pozdravljamo dolgoletno članico Slovenskega mladinskega gledališča, Marinko Štern, dobitnice lanskoletnega Borštnikovega prstana. Je od veselega časa teklo leto, ker v Betlehemu angelcev Hosana je oznanila, da je noč končana. 2x933. Bil veliki teden je. V soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristjana, po cerkvah tvojih hodil sem Ljubljana. V Trnovo, tje sem uro šel 10.
Trnovo, kraj nesrečnega imena. Tam meni je gorje bilo rojeno od 2 očesov čistega plamena. Ko je stopila v cerkev razsvetljeno, v srce mi padla iskra je ognjena, ki ugasniti se ne da z močjo nobeno. Pevcu. Kdo zna noč temno razjasniti kitar duha? Kdo ve kragulje odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brezup prihodnjih odvzeti pred oči, praznoti ubežati, ki zdaj ne mori? Kako biti hočeš poet in ti pretežko je v prsih nositi ali pekel ali nebo? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Pesem Pevcu smo slišali v interpretaciji slovenskega dramskega igralca Nika Goršiča, drugače kolega stanovskega in hišnega Marinke Štern, dolgoletnega člana Slovenskega mladinskega gledališča. Zdaj pa lahko zaploskate dolgoletni članici Drame in odlični šansonjerki Jerci Marzel. Hvala lepa. Tole je o Prešernu zapisal profesor dr. Slodnjak. Prešernova poezija je ena najčistejših, najbolj naravnih izpovedi, kar jih je dalo kdaj človeško srce, o svoji ljubezni do sočloveka, naroda in človečanstva. O svojem hrepenenju po dobroti in svojim razočaranjem nad krivico in nasiljem. O svojem osebnem in narodnem trpljenju, o svojih upih in obupih, o burnem valovanju lastnih čustev in misli. 5. sonet nesreče. Življenje ječa. Času ni rabl hudi. Skrb vsak dan mu pomlajena nevesta. Trpljenje in obup jih hlapca zvesta in kes čuvaj, ki se nikdar ne utrudi. Prijazna smrt, predolgo se ne mudi. Ti ključ, ti vrata, ti si srečna cesta, ki pelje nas iz bolečine mesta, tje, kjer trohljivost vse verige zgrudi. Tje, kamor moč preganjavcev ne seže. Tje, kamor njih krivic ne bo za nami. Tje, v posteljo
postlano v črni jami, v kateri spi, kdor vanjo spat se vleže, da glasni hrup nadlog ga ne predrami. In še 6. sonet, da si bomo lahko predstavljali, kako je živel Prešeren, genij človečanstva, ne samo slovenstva. Čez tebe več ne bo sovražna sreča, iz mojih ust prišla beseda žala. Navadil sem se, naj Bogu bo hvala, trpljenja tvojega, življenja ječa. Navadile so butare se pleča in grenkega so usta se bokala. Podplat je koža čez in čez postala. Ne straši več je trnovka bodeča. Otrpnili so udje mi in sklepi in okamnelo je srce preživo. Duha so ukrotile nadlog oklepi, strah zbežal je, z njim upanje golfivo. Naprej me sreča gladi ali tepi, metnalo našla boš neobčutljivo. In zdaj k mikrofonu vabim igralca, ki je na tem odru nastopil pred 34 leti, Tone Gogala. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepši od Urške bilo ni nobene. Nobene, v čem bilo bolj zaželene ob času nje cvetja dekleta, ne žene. Ko najbolj zvest je danica svetla, nar lepši iz deklic je Urška bila. Mnogtere device, mnogtere ženice oko je na skrivnem solze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubih bilo je njih vedno premalo. Kar slišala moških okrog je slovet, skušala jih v mreže razpete je ujet. Je znala obljubiti, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna, mladenčev nemat, biti staršim prijetna, modri in zvijač je bila vseh umetna. Možake je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil ji je kos. Na starem so trgu pod lipo zeleno trobente in gosli in cimbale pele, plesale lepote z Ljubljane so cele v nedeljo popoldan z mladenči vesele. Bila je kraljica njih Urška Brhka. Plesati ni dolgo nje volja bila. Jih dokaj jo prosi, ali vsak mu odreče. Prešerna se brani in ples odlašuje, se vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že 7 odbila je ura in čez, ko jela ravnat se je Urška na ples. Al ker se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka. Enacga pod soncem mu ni korenjaka, želi si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljeno v njega obrača oči. To videt, mladenič se Urški približa. Al hotla bi z mano plesati, je pravi,
Kjer Donava bistri pridruži se Savi, od tvoje lepote zaslišal sem davi. Že Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni. Sladko mu smehlja se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala. Da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, lej, sonce zahaja in ju je že raj. Podal ji mladenič, prelep je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela. Kot bi brez trupla okrog se vrtela, ne vidi se kdaj, da pod noga udar, plesala sta, kot bi jo nosil vihar. To videti, drugi so vsi ostrmeli. Od čudeža godcem roke so zastale. To videt, drugi so vsi ostrmeli. Od čudeža godcem roke so zastale. Ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdo zaceptale. Ne morem, zavpije, za gosli, za bas, strun drugih, ko plešem, zapoje naj glas. So brž pridrveli se črni oblaki. Zasliši na nebu se strašno gromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričjočim po koncu so ostali lasje. O, Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče. Ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja, le urno vrni pete, le urno, ker pozno je že. Majhno postojva, preljubi plesavec, da jaz si odahnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, kjer v Donavo Sava še bistra izlije. Valovi šumeči te Urška žele, le urno vrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila. Na bregu Ljubljanice se trikrat zavila, plesajo v valove šumeče planila. Vrtinec so videli čolnarji dereč, al Uršike videl nobeden ni več. In zdaj na oder vabim ponovno Aleša Valiča, dolgoletnega člana ljubljanske Drame, igralca, režiserja in rednega profesorja Akademije za gledališče, radio, film in televizijo za umetniško besedo. Zemlja Kranjska, draga mati, kdaj bo utihnil najni jok? Ali kdaj bova videla vstati bratov jest, ti čast otrok? Glej, kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok. Krajnc, ozri se okrog sebe, nje dariš ti krok in krok. Skriteš ti gora zaklade, zmeri polje ti ravnin, paž bogatih zelenjade, šti domove ti dolin, in po cestah šti vozove, in po trgih šti druhal, šti, ki nosi jih čolnove, Save in Ljubljance val. Naše čvrste šti junake,
Milih deklic cvet poglej, uma bistriga rojake z mano šti in opovej, kajde čast očetov glasa nima v pesmah starih dnov. Kajde v zgodbah zdajnega časa brati slave ni sinov. V 7 gričih je prebival volk in jastreb tankovit, ko je že na uport umival več 100 let emone zid. Kajde tujc ne ve od mesta, kode tu megle je dom, kode skozi pelje cesta, tja, kjer val morja se lom. Kajde vedno še zakriva zemljo našo temna noč. Kajde slave ljubezniva zarja krajncem ne napoč. Itaka ni bila bogata žita, vina, konj, ljudi, tesna, mejhena, gorata. Vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsaki sin ostal je zvest. Mimo Itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Krajnc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje, zaničuješ, starih šek se zgublja sled. Pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si let. Tiho, pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne čast te naša gine, domu, krajnc moj, zvest postan. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci tretjega programa, programa Ars, spremljate neposredni prenos 34. tradicionalnega recitala Prešernove poezije, na katerem igralci iz vseh poklicanih gledaliških hiš in samostojni ustvarjalci na področju kulture častijo nikoli dokončno razkritega pesnika. Zdaj se bo pridružila na tem odru Neda Rusjan-Bric, režiserka, dramatičarka in igralka Slovenskega mladinskega gledališča. Jaz bom prebrala sestavek iz spominov na Prešerna Ernestine Jelovšek. Dne 17. julija 1895 se mi je bila izpolnila najiskrenejša želja, katero sem gojila vse svoje življenje. Videla sem grob svojega očeta v Kranju. Tukaj mi je postalo jasno, da nisem nikdar in nikogar ljubila tako prisrčno kot svojega očeta, katerega se spominjam samo še v megli, da si ravno mi plavata njegov pogled in smehljaj neprestano pred očmi. Ako je sploh kako snidenje, kak sestanek po smrti, tedaj prosim Boga, da mi da se sniti z očetom. Včasih sem mislil, da bodo tudi meni veljali Vodnikovi verzi, ne sina, ne hčire po meni ne bo, sedaj pa je drugače. Rodila se mi je hčirka in tako mi je še bolj všeč. Te besede je govoril oče moji materi, ko je izročil Vodnikove poezije. Toda bilo je drugače, kakor je bil mislil. Kmalu po njegovi smrti so pri neki diletantski predstavi, katero so priredili, da bi dobili dohodek za njegov nagrobni spomenik, navedli prav te stihe, češ da držijo tudi zanj. Spisali so tudi njegov življenjepis, v katerem mene in matere ni bilo. Šele po moji smrti uvidi moj narod, kaj sem storil zanj. Gotovo uvidi. Moji otroci ne bodo sirote, je govoril moji materi. O da. Pesniku so postavili spomenik. Njegove otroke pa so umestili med mestne berače. Tako so imenovali mojega brata, ko je umrl za vnetjem črevesja. Zame se sploh niso brigali. Brata pa so pustili v pomankanju, ki mu ni bil kos. Zato sem začela pisati svoje spomine na očeta, kmalu po materini smrti. Da ne bi pozabili še tisto malo, kar sva lahko midve povedali. Kdo ga v resnici pozna? Kdo ve, kdo je bil? Kaj je v svojem srcu nosil? Nihče. Niti sama ne. Vse to pisanje, prerekanje, hvalisanje, modrovanje, čemu?
A usoda kmalu poskrbi, da se poravna vsa krivica, ki nam je bila storjena. Z mojo smrtjo se konča tudi Prešernovo potomstvo. Dragi oče, tudi jaz kmalu pridem tje, kamor moč preganjavcev ne seže. Tje, kamor njih krivic ne bo za nami. Ernestina Jelovšek. K mikrofonu vabim Uroša Potočnika, gledališkega in filmskega igralca na prostosti. Ljubeznjeni sonet številka 2. Vrh sonca sije soncev cela čeda, po neba svetlih potih razkropljena. Od sonca ljubga svojega zapuščena, jih zemlja celo noč z veseljem gleda. Ko se zlati oblakov truma bleda, nazaj pripelje zarjaga rumena. Tak zemlja je v ljubezni vsa zgubljena, da vanje ne obrne več pogleda. Kar zvest ne bo, deklet ima Ljubljana. Rad ogledujem vas, cvetečelične, ljubljanske ljubeznive, gospodične. Al, dragi, taka moč je čez me dana, da pričo nje sem slep za vse device, zamaknjen, umil obraz srca kraljice. Prešernovo poezijo ima izredno rada tudi dama, ki prihaja iz Slovenskega narodnega gledališča Drama Ljubljana, Iva Babič. Drug ti je v skrbno nastavljene mreže nestanovitno zasačil srce, vendar na mene še nekaj te veže. Kaj da je, komaj med nama se ve. Marsikdaj se govorica ti zmeša, ko me zagledaš med drugimi ljudmi. Marsikdaj tvoje oko me pogreša, iščeš okoli me s plašnimi očmi. Večkrat, ko utrujena praznega hrupa, v misli zamaknjena sama sediš, v sili v spomin se ti pevec brez upa. Stari čas skoraj nazaj si želiš. Marsikdaj, ko ti tvoj ljubi zapoje, sreče v ljubezni se baha vesel, v srcu te zbadajo pesmice moje, ki jih od njene nesreče sem pel. Sama sodila si pred mene milo, sama me zmerom še sodiš ostro, pravijo vendar, da slabo plačilo, kdor me pri tebi zatoži, dobo. Trdna med nama vzdiguje se stena z brezna globocga do strmih nebes, vendar ne vdrža želj skrivnih plamena, da bi ne mogel on švigniti čez. Ne pozabiti jih so te prosili drugi, ne moje prevzetno srce. V mislih ti niso, ali mene po sili, pomnila boš ti do zadnjega dne. Združenje dramskih umetnikov Slovenije je v sodelovanju s Kulturnim centrom Berlin k sodelovanju na današnji prireditvi povabil Ursa Remonda in ga prosim, da ponovno pride za mikrofon. Seit je galten Laibacher Mädchen und Frauen den Männern als Sinnbild der Anmut und Minnen. Doch Urska begehrten sie alle zu schauen, die herrlichste Blüte der Laibacherinnen, wie wenn unter Sternen am Morgen erstrahlt die Venus,
begehrten sie ihre Gestalt. Das Auge so mancher der Fräulein und Frauen hat heimlich gar bittere Tränen vergossen. Die Reize der einen vermochten zu klauen der Jünglinge Herzen, sie blieben verdrossen und sie unersättlich, hielt immer sich dran, umgarnte gar alle, erschlich jeden Mann. Sie konnte versetzen, sie konnte versprechen, ward bald überheblich, bald freundlich, umgänglich, sie reizte die Kerle und musste nicht blechen, war Eltern genehm und den Knaben verfänglich. Sie führte sie stets an der Nase herum. Dann traf sie auf einen, der kriegte sie rum. Am Platz vor dem Rathaus versammelt die ganze Gesellschaft aus Laibach im Schatten der Linde sich sonntags bei Klängen am Brunnen zum Tanze, auf das jedes Männlein ein Weiblein sich finde. Als Krone der Anmut alleine noch hart inmitten der Schönen nur Urska zart. Nicht wenige bitten und müssen bescheiden mit Körben, die sie ihnen gibt, sich begnügen. Sie redet sich aus, kann sich gar nicht entscheiden. Es neigt sich der Tag, sie lehnt ab mit Vergnügen. Es wird langsam finster, die Uhr schlägt 7:30. Da endlich hat Urska ans Tanzen gedacht. Und als sie sich umschaut, den Tänzer zu finden, erblickt sie am Tische den herrlichsten Knaben, an den jedes Mädchen sofort sich zu binden begehrt und sich wünscht, diesen Helden zu haben. Der Anblick des Kerls hält Urska nicht stand, verdreht ihre Äuglein, ihm lieb zugewandt. Der Jüngling bemerkt es und nähert sich schnellen, entschlossenen Schrittes der herrlichen Schönen. Magst du mit mir tanzen, wo brausende Welle die Donau und Save im Kusse versöhnen? Vor Tagen habe ich von der herrlichen Zier erfahren, drum, Urska, steh ich vor dir. Das sagt er und will gleich vor ihr sich verneigen. Da lächelt die Urska ihn süß und verwegen noch an. Ich hab gar keinen Schritt noch im Reigen heute Abend gemacht, ohne Witz, deinetwegen hab ich nur gewartet. Nun reich mir die Hand, der Tanz naht dem Ende, die Nacht hüllt das Land. Da reicht nun der Jüngling die Rechte der Schönen, beginnt mit der linken zugleich zu umschlingen die Hüften des Mädchens. Die Tanzschritte dröhnen, sie drehen sich im Kreise, als hätten sie schwingen. Man sieht nicht am Boden den Fuß, so geschwind bewegt er im Tanz sich mit ihr wie der Wind. Als andere das sehen, versteinert vor Staunen ihm nur die Gesellschaft. Schon halten die Hände der Streichenden an und zugleich hören zu raunen die Blasenden auf. Die Musik ist zu Ende. Da ruft er: Ich mag nicht, wenn's schwach nur ertönt beim Tanzen, da bin ich an Lauteres gewöhnt. Da stockte den Zeugen der Atem vor Grauen. Sofort hat der Himmel sich schwarz überzogen. Sie sahen den Sturm zusammen sich brauen. Man hörte den Donnern und brausende Wogen. Das deutet auf Unheil. Es blitzt schon. O je, um dich ist's geschehen, schön Urska. O weh. Nur zu, liebe Urska, es sei dir nicht bange vor kräftigen Winden und leuchtenden Blitzen. Nur zu, keine Angst vor dem rauschenden Klange und Sange, die meine Gewässer besitzen. Nur schneller, es ist ja schon Zeit, du musst dich beeilen, gibt er ihr Bescheid. Mein Tänzer, nun lass uns ein wenig verschnaufen. Ich bitte dich, halte ein Weilchen nur inne. Komm schneller, dann siehst du gemächlich verlaufen der Save und Donau gemeinsame Rinne. Mach schneller, o Urska, was zaudern wir hier? Die brausenden Wellen verlangen nach dir. Das sagt er. Da schwangen die beiden noch krasser, sich übers Gelände zu eilenden Wogen ans Ufer hin, drehten sich weiter im Wasser, in das sie sich stürzten, den Blicken entzogen. Nen Strudel bekam man. Laut Schiffers Bericht noch einmal die Urska nie mehr zu Gesicht. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, po zakonu smo dolžni prevesti pravkar slišano pesem, ampak mislim, da tudi tisti, ki ne znate nemško, ste verjetno pesem prevajali sproti. In zdaj vabim pred mikrofon dva igralca, in sicer Roka Kunaverja,
ki je drugače član Lutkovnega gledališča Ljubljana, in Gajo Višnar, ki je ustvarjalka, samostojna ustvarjalka na področju kulture, ki se rada sprehaja tudi po odrih tujih gledališč. Dober dan, lepo pozdravljeni. Dober dan. To je nastop, ki sem ga nekje prepravil prvič že v 2. razredu osnovne šole, pa me zanima, če sem se od takrat kaj spremenil. Bliža se železna cesta, nje, ljubca, se veselim, iz Ljubljane v druga mesta, kakor tiček poletim. Ak je blizu tista cesta, moraš vzeti me, ljubček moj, da pogledat tuja mesta bom peljala se s teboj. Sam se po železni cesti vozil bom od nas do nas, drugo ljubco v vsakem mesti imel bom za kratek čas. Ceste tebi ne zapiram, ne na Dunaj, v Gradec, Trst, ti pa mene pusti zmiram, 5 imam boljših na vsak prst. Ve, kranice ste, košate, so prijazne Štajerke, Trst dekleta ima bogate. Dunaj, zal oblečene. Smo poštene, me kranice, vsak sleparček ni za nas. Me pa hočemo biti ženice, ljubce ne za kratek čas. Ve, si pa želite možičke, ki ne stopijo z vojence, zmerom uprežene osličke, dolgočasne revčeke. Tebe slapah, krotkim pticam vleče buzakljunski kos. Veter dal boš 20-ticam, pricepljal nazaj boš bos. Jaz popeljem se tje v Brno, snubit judnje kršene, bom priženil ženo črno penezov na mernike. Jaz pa iz domačih starcev si moža zvolila bom, imel bo ko pes kadnarcev, mene varval bo in dom. Žene jaz ne bom zapiral, bal ne bom se za njo nič, nje obresti bom pobiral, živel brez skrbi kot tič. Jaz pa hlače bom nosila, gospodar bom čez mošnjo, bom vabila na kosila, kogar meni bo ljubo. Varji, cel dan bo godil, so noč kašljal stari mož, te še od hiše spodil, ak mu stregla prav ne boš. Judnja je kot satan zvita, kadar boš z njo zavozlan, privoščila skoporita, komaj ti bo sok neslan. Torej, bodi meni zvesta, saj te ljubim le samo. Ma kje je še železna cesta, hoj mi v zakon daj roko. Tebi jaz ne bom nezvesta, ljubček, ti si ptiček zrel. Ko železna pride cesta, varji, da ne boš mi všel. Po njih peljal te bom, ženico, na Dunaj, v Gradec, Trst, zvesto kazat jim kranico, ak ne bo na poti krst. Ak, kaj tacga se napravi, boš počakal, ljubček moj. Vselej mož najmanj zapravi, ak ženico ima s seboj. In zdaj se bo s Prešernovo poezijo spopadla mlada igralka Slovenskega mladinskega gledališča Anja Novak. To posvečam svoji muzi, muzotu. Žalostna, komu neznana je resnica, da jo ljubim. V mojih pesmih vedna sama govorica, da jo ljubim. Veže noč, ki bridko sliši zdihovati me brez spanja. Veže svitla zarja, dneva porodnica, da jo ljubim. Veže jutro, veže poldne, veže mračni hlad večera, tiho tožbo mojega bledga velga lica, da jo ljubim. Prebivalša mojega stenam, mirni je samoti znano, tudi nepokoju mesta ni novica, da jo ljubim. Veže roža, ki pri poti, kodar draga hodi rase, veže, ki nad potjo leta tica, da jo ljubim, veže mokri prak nje hiše, vsaki kamen blizu njega in ove, ki mimo vodi me stezica, da jo ljubim. Veže vsaka stvar,
kar vedeti in kar slišati od mene. In verjeti noče, draga mi devica, da jo ljubim. Hvala. Štiriintrideseti tradicionalni recital Prešernove poezije, ki poteka izpred Prešernovega spomenika v Ljubljani, nadaljuje Daniel Malalan, igralec, režiser, umetniški vodja in direktor Slovenskega stalnega gledališča v Trstu. Zato, da bod ženskih ne bil zapeljan, podal na otok, se je sveti Senan. Valovi šumijo okrog in okrog, otok ni dotaknjen od ženskih bil nog. Na morju se vzdigne prav velik vihar, vse kliče svetnike na pomoč mornar, strašno se valovi, vetrovi tepo in strele letijo, grom trese nebo. Tje barko k otoku vihar pridrvi, z nje dekelca stopi, z nebeškem očmi. Dve skalci vzdiguje strah, prsi mokre, Senanus je zmoten, sedjatkam ne ve. Vihar me pridrvil, jaz sem kaj do vas, pod streho vzemite me, oča, ta čas, da se posušim in prosite Boga, da drug veter nam pošlje, da vreme nam da. Za vreme, ji pravi, jaz hočem molit, na tem pa otoku ne smeš se mudit. Menih sta in ženska nasprotni stvari, zato le hitro od tod proč, ker se že mrači. Poklekne in prosi za vreme Boga, poležejo koji se valovi morja in luna zasije, zvedri se nebo, preč deklico mokro vetrovi neso. Senanu se sanja potem vse noči, od dekelce nedri, od njenih oči, da v smrtno bolezen pogreznil jo mraz in da spovedat zamudil je čas. In kadar na morju vihar spet buči, po barki ozira se skrbnim očmi. Ak žensko pridrvil vihar bi tel stran, pod streho bi vzel jo, spovedal Senan. Tam čaka zaston in zaston se kesa. Nazaj med ljudi se Senanus poda. Od tod se menihi ženstva ne boje, za dušo in njih telo radi skrbe. Predstavljam članico gledališke družine SNG Drama Ljubljana, Nino Valič. Bil nekdaj je mlad pevec, ne bogat ali sloveč, je zložil dokaj pesem od ljubice narveč. Od ljubice severe, prevzetne deklice, ki niso je omečle njegove pesmi vse. Pomlad se je zbudila, se veseli je svet, al tebe pevec vabi z ozidja ven nje cvet? Kaj čutarco čez pleča iz mesta ven hitiš? Ali ne piješ studencov, se mrzlice bojiš? V koga si tak zamišljen? Kaj gledaš, tek plašno? Od nje ali od pomladi zmišljuješ pesmico? Noben ni človek zvedel, kaj mislil je ta čas. So usta omolčale, obledil je obraz. Ko najdejo ga, prazna čutarčica leži, od srca spet do srca mu več ne roji kri. Kdo mu je kriv bil smrti, se prašajo ljudje. Nobeden ni bil zraven, sam Bog nebeški ve. K pogrebu v kup derejo ljudje od vseh strani, severe njega ljubce med njimi videt ni. Skrivej po pevcu joka znabiti se doma? O, kome je verjeti, da je tako smiljena.
kaj imaš nek z mizereram? Kaj danes z libero in z drugo pri pokopu hiti molitvijo? Poroka nam ga čaka, zato tako hiti. Prelepa gospodična Severa se moži. Zvečerjo je poročil, do polnoči svatval, o polnoči vesel je z vesele družbe vstal. Ko pride tje do grobov, kjer scer kraljuje mir, zasliši med mrliči gospod glasen prepir. Pred njim odpro se vrata, ven pevec prihiti. Zakaj v prst posvečeno ste me zagrebli vi? Ker sem se sam bil smrtil, je zdaj prepir za to. Ali rabelj nam zapadlo, biričam ni telo? Ne ljubci bit na poti, sem v strupu smrt si pil. Zakaj bi jaz nadležen mrličam v zemlji gnil? Odkopan pevec, ležal je zjutraj vrh zemlje. Pokopat k tolovajem, biričam ga dade. Prihaja poklican igralec na svobodni poti, Anže Zevnik. Sovdaška. 5 čevljev merim, palcev 5, adijo ljubca starši in z Bogom vi tovarši. Dopolnil sem 19 let. 5 čevljev merim, palcev 5 in čvrste sem postave od nog do glave. Očetov dom, ti na slovo. Kdor ni za bolji rabo, naj varje dom in babo, ali v šolah beli si glavo. Junaka vabi boj, ne bo se trudil on s peresom in ne z drevesom. Učeni stan je zaničvan, skrbi in hude leta more obocga kmeta. Najprvi stan, sovdaški stan. Soldat živi vesel v en dan, saj cesar da pol hleba in kar je treba. Doma povsod, doma nikjer. Obhodi dosti sveta, zavolj njega dekleta, ženice imajo prepir in kadar zapusti kvartir, si marsiktera s hiše solzice briše. Le eni ljubci je zvest, ti ljubci čast se pravi. Ta gre z njim v boj krvavi, ga spremi čez gore brez cest in čez obzidje trdnih mest, kjer smrt junaške brate povabi v svate. Saj vem, da mora vsak umret in iti vsak k pokoju, na postli ali v boju. Potrta starost, mladi cvet. 5 čevljev merim, palcev 5, veselo čem živeti, junaško umreti. Neposredni radijski prenos pa bo zaokrožila članica ljubljanske Drame Sabina Kogovšek. Hrast stoji v Turjaškem dvoru, vrh vzdiguje svoje oblake, v senci pri kamniti mizi zbor sedi gospode žlahtne, ker Turjačan spet gostuje Rozamundine snobače. Rozamunda, roža deklic, čast dežele je domače. Nje pogledi svetle strele z neba jasnega poslane, daleč krog junakov srcem užigajo skeleče rane. Dokaj jo baronov snubi, 3 iz dežele Laške, 3 iz dežele Nemške, 3 Štajerske in Kranjske in ozraven Ostrovrhar, ki so boji mu igrače. Lep junak srce bil unev je gospodične zelo košate, ki ukaže mu, da prosi od očetajo in žlahte. Njemu oče nje napravi imenitno gostovanje. Rozamundo mu obljubi, reče mu pripeljati svate v 3 nedeljah
da nevesto z hiše premijo domače. Teh gospodi se približa pevec razglašene slave, prošen strune ubere, poje dela vitezov junaške in deklet oči nebeške, srca od njih ognja vžgane. Ko premolkne, ga popraša teta Rozamunde zlate, da bi jo čez vse pohvalil, reče mu besede take. Ti povej nam, ki obhodiš bližnje in odaljne kraje, kje bi neki dekle raslo lepše od neveste naše? Bog jo živi, gospodično, Bog jih hčere daje enake, tak cvet teče, tak sloveče, Bog ji sine daje junake. Pod cesarjem zdaj najlepši cvet, turjaška roža rase. Sestra Bašetova v Bosni, sonce vse lepote zdanje po vsem svetu razglašena. Ako slave glas ne laže, sama bi utegnila biti lepša od neveste vaše. Ni nevesti všeč, kar reče, mal odgovori dopade. Lica spremeni rdeča, nejevolja jo prevzame, ostrovrharja pogleda, reče mu iz jeze nagle. Slišim, da so Bosnjaki v sužnost gnali kristjane. Res, junakom je sramota, da jih še obklada jaram. Meč, opaši ostrovrhar, hlapce zberi in tovarše, Bašetovo izpelite sestro, ako kaj veljate. Radi dali bodo Turki zanjo naše vam rojake. Brez otrok moj zakon bodi, brez veselja leta stare, ako šla bom pred k poroki, ako pred moža objamem, ko pripelješ Bosnjanko v grad turjaški, da verjamem, da je take res svetlobe turško sonce, kakor slave. Ženin z njo, obljubljen, svoje zbere ostrovrhar hlapce. Po prijatelje bližnje pošlje in si ostr meč opaše, ročno jezdi nad Turčine, spolni voljo svoje drage. Negloboka reka Kolpa, ne vdrže ga turške straže, meč krvavi v močni desni pred seboj drvi Bosnjake, Bašetovi grad razdene, reši sužnosti rojake, z njimi Bašetovo lepo sestro vitez sabo vzame. Črno oko, svetlolično, rasti in podobe rajske, vseh lepot bila je sonce, ki so tisti čas sijale. Bolj ko lepa Rozamunda, lepša Lejla mu dopade. V grad turjaški je ne pelje, na svoj grad domov jo vzame. Cvet junakov ostrovrhar ji srce nedolžno gane. Vero zapusti mahoma, turške šege in navade. Ko bila se naučila vseh resnic, je vere prave, jo je krstil. Potlej njiju je poročil grajski pater. Rozamunda grede v klošter, čast ljubljanskih nun postane. S tem se, spoštovane in cenjeni poslušalci, poslavljamo izpred Prešernovega spomenika in njegove muze in končujemo neposredni prenos. Ob letu na 35. recitalu Prešernove poezije, seveda o Soreji. In zdaj, spoštovane obiskovalke in spoštovani obiskovalci 34. recitala, toplo pozdravite dolgoletnega člana Mestnega gledališča ljubljanskega, Marka Simčiča. Valhun, sin Kajtimara, boj krvavi že dolgo bije za krščansko vero. Za vreljem drog se več mu bran ne stavi. Končano njivno in marsiktero življenje. Kri, pokrani, korotani, prelita, napolnila bi jezero. Gnijo po polju bojih pokončani, trum srčni vojvodi,
in njih vojščaki. Sam Črtomir se z majhnim tropom brani. Bojuje se najmlajši med junaki za vero staršev. Lepo bognjo živo. Za črte. Za bogove nad oblaki. On z njimi, ki še trdijo vero, krivo bežitje v Bohinj, v Bistriško dolino, v trdnjavo, zidano na skalo sivo. Še dan današnji vidiš razvalino, ki Ajdovski sagradec imenuje. V njej gledaš Črtomirovo lastnino. 9-krat večji množca jih obsuje in zveste straže krog in krog postavi, odvzame up in vse pomoči tuje. Visoke odre tam, kaj si napravi zidovje, podkopuje vrata, seka, ne polasti se njih, ki so v trdnjavi. 6 mesecev moči tla krvava reka. Slovenec že mori Slovenca, brata. Kako strašna slepota je človeka. Ko niso meč, sekira in lopata jih mogli lakota nepremagljiva priti odpreti grada trdna vrata. Dalj Črtomir jim revene zakriva besede te tovaršem reče zbranim. Ne meč. Pregnala bo nas sreča kriva. Le malo vam je dela, bratje, hranim, bredili smo se dolgo brez podpore, kdo hoče se podati, mu ne branim. Kdor hoče vas dočakati temne zore, neproste dni živeti, nočem enake, ne branimo, ali jutra čakati more. S seboj povabim druge vas junake, vas, katerih rama se ukloniti noče. Temna je noč in stresa grom oblake, sovražnik se podal bo v svoje koče. Le majhen prostor je, tje do goščave. To noč nam jo doseči je mogoče. Največ sveta otrokom sliši slave. Tje bomo našli pot, kjer nije sinovi si prosti voljo, vero in postaje. Ak pa naklonijo nam smrt bogovi, manj strašna noč je v črne zemlje krili, kot so pod svetlim soncem sužni dnovi. Ne zapusti nobenega tvoj cili, molče v roži svoje vsak si vzame, strahljivce v celem ni imel števili. Ali kome vrata so odprta v name se, strašen boj, ne boj, mesarsko klanje. Valhun tam s celo jih močjo objame, tudi on se je zanesel na njih spanje, prelesti mislil je v zidje grada in ponevedoma planiti nanje, ko svojo moč vihar najbolj razklada, okrog vrat straža na pomoč zopije in vstane šum, da mož za možem pade, ko se na urniku po vodni vlije, z hriba strmega v dolino plane, z derečimi valovami ovije, kar se mu zoprstavi, se ne ugane in ne počije pred, da je somaga. Tak vrže se Valhun, a ne kristjani. Ne jenja pred, dokler ni zadnja sraga krvi prelita, dokler ni kdo sope, ki jim bila je vera čez vse draga. Kozor zasije na mrličev trope, leže ko bajde, žetvi ali pšenice po polju, tam leži snopovja kope. Leži kristjanov več od polovice. Med njimi, ki so padli za malike, Valhun zaston, tam išče mlado lice njega, ki kriv moritve je velike.
Najlepša hvala. Marko Simčič je seveda tudi velik prijatelj radijskih valov. V naši zakladnici imamo namreč... Zdaj pa samo za vas eno najlepšo pesem vseh časov. France Prešeren, F. Fenomenalna moč duha življenja. Samo malo. Če lahko dokončam. Resnično tvojega nas požela. Samo malo. A tebi je krivica kruta vzela? Gospoda smo zdaj prijazno prosili, da nas pusti, da v miru dokončamo naš seznam gledaliških igralcev in igralk. In zdaj prosim, da na oder pride igralka, ki je kar nekaj časa igrala na deskah ljubljanske Drame, potem je bila samostojna kulturna umetnica, zdaj pa se bori za kulturo in še za marsikaj v našem parlamentu, Violeta Tomić. Zemlja Kranjska, draga mati, kdaj bo utihnil najin jok? Ali kdaj bova videla vstati bratov jaz, ti, čast otrok? Glej, kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok. Kranjco zri se okrog sebe, nje dariš tej krog in krog. Skrite štej gora zaklade, zmeri polje ti ravnin, paš bogatih zelenjade, štej domove ti dolin. In po cestah štej vozove in po trgih štej drhal, štej, ki nosi jih čolnove Save in Ljubljance val. Naše čvrste štej junake, milih deklic cvet poglej. Uma bistrega rojake z mano štej in opovej. Kaj da čast očetov glasa nima v pesmih starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa brati slave ni sinov? V 7 gričih je prebival volk in jastreb tankovit, ko je žena v port umival več 100 let Emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu megle je dom, ko da skozi pelje cesta tje, kjer val morja se lom. Kaj da vedno še zakriva zemljo našo temna noč, kaj da slave ljubezniva zarja krancem ne napoč. Itaka ni bila bogata. Žita, vina, konj, ljudi. Tesna, majhena gorata, vendar davno že slovi. Ker jo ljubil je do smrti, vsak ji sin ostal je zvest. Mimo Itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Kranjc, ti le dobička iščeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje zaničuješ, starih šeg se zgublja sled. Pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čast si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. Če nečast te naša gine, domu Kranjc moj zvest postan. Še vedno pa je zelo zvesta gledališki
umetnosti in lepi besedi, dolgoletna članica Mestnega gledališča ljubljanskega Nadja Strajnar. Kaj je dr. Prešeren slovenskemu narodu zapustil? 50 krajcarjev vredno pisalno mizo iz mehkega lesa, na 1 forint ocenjeno omaro za spise, 4 stole po 10 krajcarjev vsak. Gotovine ni zapustil nobene. Knjigam iz njegove knjižnice pa je bila uradno določena cena 38 forintov in 13 krajcarjev. Zapustil je za 570 forintov neprodanih poezij in še 108 izvodov krsta pri Savici v vrednosti 44 forintov in 48 krajcarjev. Dr. Prešeren je obe svoji knjigi v samozaložbi natisnil in s poezijami zaslužil le 130 goldinarjev. Posteljo, ki jo je pesnik v Ljubljani kupil od Mihe Kastelca, je sestra Katra odpeljala na Blejsko Dobravo. V njej je spala po bratovi smrti. Pustil pa je dr. Prešeren tudi nekaj dolgov. Doktorjem za obiske, krojaču za obleke, za najemnino hiše v Kranji, posojilo. Vseh dolgov se je nabralo za 774 goldinarjev in 45 krajcarjev. Če to vsoto odštejemo od aktive, ki je znašala 1151 goldinarjev in 20 krajcarjev, dobimo 377 goldinarjev. Toliko je bil vreden Prešeren ob svoji smrti. 2 leti predtem je ogrski pianist Franz Liszt na koncertu v Mariboru z vstopnino zaslužil celih 600 goldinarjev za en sam večer. In še nekaj je dr. Prešeren zapustil, ko je umrl, čemur pa cesarsko-kraljevi cenilec ni pripisal denarne vrednosti. Skušal sem ga prodati na licitandi v Ljubljani, ko pa je nek petičen mož ponudil zanj celih 10 krajcarjev, sem ga sklenil obdržati. Človek nikoli ne ve, mogoče pa vsa umetnost je v peresu. Uradni del današnjega srečanja bomo zaokrožili podobno, kot smo jo začeli, Zdravljico, tokrat v angleščini, v interpretaciji Gaje Višnar. The vintage, friends, is over, and here sweet wine makes once again sad eyes and hearts recover, puts fire in every vein, drowns dull care everywhere, and summons hope out of despair. To whom with acclamation and song shall we our first toast give? God save our land and nation and all Slovenes wherever they live, who own the same blood and name, and who one glorious mother claim. Let thunder out of heaven strike down and defeat our foe. Now, as it once did thrive, may our dear realm in freedom grow. Let fall the last chains of the past, which bind us still and hold us fast. Let peace, glad conciliation, come back to us throughout the land. Towards their destination, let Slavs henceforth go hand in hand. Thus again will honor reign, to justice pledged in our domain. To you, our pride past measure, our girls, your beauty, charm, and grace. Here surely is no treasure to equal maidens of such race. Sons you'll bear who will dare defy our foe
no matter where. Our hope now, our tomorrow, our youth, we toast and toast with joy. No poisonous blight or sorrow your love of homeland shall destroy. Now indeed you're called to heed its summons in this hour of need. God's blessing on all nations who long and work for that bright day when over earth's habitations no war, no strife shall hold its sway, who long to see that all men free, no more shall foes but neighbors be. At last, to our reunion, to us the toast, let it resound, since in this proud communion by thoughts of brotherhood we are bound. May joyful cheer never disappear from all good hearts now gathered here. Thank you, hvala. To je bilo tudi manjše darilo obiskovalcem naše prelepe Ljubljane iz tujine. S tem se je na nek način uradni del Združenja dramskih umetnikov Slovenije zaokrožil, ne pa tudi naše srečanje, naš recital. Zdaj bom pozdravila na odru Zvezdano Novakovič in kitarista Izidorja Erazma Grafenauerja, da bosta izvedla glasbeno različico Nezakonske matere. Ta pesem pa je poklon Štefki Drolc. Kaj pa je tebe treba bilo? Dete ljubov, dete lepo. Mene mladi deklici, neporočeni materi. Oče so kleli tepli me, mati nad mano jokali se, moji se mene sramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je pil, sam ljubi moj, on, ki je pravi oče tvoj. Šel je po svetu, Bog ve kam, tebe in mene, kaj je sram. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubov, dete lepo, ali te je treba bilo, ali ne, vendar presrčno ljubim te. Meni nebo odprto se zdi, kadar v tvoje se ozrem oči. Kadar prijatelj
glasno nasmeješ se, kar sem prestala, usapljeno je. On, ki ptice na nebu živi, najti da srečne, vesele dni. Ali te je treba bilo, ali ne, vedno bom srčno ljubila te. Na ni na, na no, na na ne na. Na ni na, na ni na no, na ni na, na na ni na. Na na ne na, na na ni na. In zdaj bom prosila, da pride na ta oder Andreja Lazar in nam bo povedala lepo video. Doktor France Prešeren, pesem od Lepe vide. Lepa vida je pri morju stala, tam na produ si plenice prala. Črn zamorc po sivem morju pride, barko ustavi, vpraša Lepe vide. Zakaj vida nisi taka rdeča? Taka rdeča, nisi tak cveteča, kakor ti si prva leta bila. Lepa vida je odgovorila, kakor rdeča, bila bi in cveteča, ker zadela mene je nesreča. Oh, doma je bolna moje dete, poslušala sem neumne svete, omožila sem se starcev vzela, malo kdaj sem srotica vesela. Bolno dete ves dan prevkuje, celo dolgo noč mož prekašljuje. Črn zamorc ji reče in opravi, če doma jim dobro ni, žerjavi se čez more vzdignejo, ti za mano pojdi, srčno si ozdravit rano. Kaj ti pravim, pote vida zala, je kraljica, španska me poslala. In dojiti mladega kraljiča, sinka njenega, mladega cesariča. Ga dojila boš in jo zibala, pestvala, mu posteljo postljala, da zaspi, mu pesmi lepe pela, hujga dela, tam ne boš imela. V barko Lepa vida je stopila, ali ko sta od kraja utegnila. Ko je barka že po morju tekla, se zjokala, vida je in rekla, oh, sirota Boga, kaj sem strila, oh, komu sem jaz doma pustila. Dete moje, sinka nebogljenga, moža mojega z leti obloženga. Ko pretekle so bile 3 nedelje, jo k kraljici črn zamorc pripelje. Zgodaj Lepa vida je vstala, tam pri oknu sonce je čakala, potolažit, žalostne zrečeno, poprašala, sonce rumeno, sonce, žarki sonce, vi povete, kaj moj sinek dela, bolno dete. Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Dan so svečarjevci so držali,
in tvoj stari mož je šel od hiše, se po morju vozi, tebe išče in se grozno joka. Od bridkosti njemu srce poka. Ko na večer pride luna bleda, lepa vida spet pri oknu gleda. Da bi si srčno žalost ohladila, bledo luno je ogovorila. Luna, žarki lune vi povete, kaj moj sinek dela, bolno dete. Kaj bi delal zdaj tvoj sinek mali? Naj so Bogo sroto pokopali in na oča tvoje še od hiše, se po morju vozi, tebe išče, se po tebi joka, od bridkosti njemu srce poka. Vida lepa se zajuka huje, k njej kraljica pride, jo sprašuje, kaj se tebi vida zgodila, da tak silno jokaš in taknila. In kraljici rekla vida zala, kak bi srota Boga ne jokala, ko pri oknu zlato sem posodo pomivala, mi je padla vodo, je iz okna padla nevisocka. Kupca zlata, dno morja globocka. Jo tolaži, reče kraljica, je nja jokat in močiti lica. Drugo kupco zlato bom kupila, te pri kralju bom izgovorila, id kraljiča doji mojega sina, na te mine tvoja bolečina. A res, kraljica kupco je kupila, a res, pri kralju jo je izgovorila. Vida vsak dan je pri oknu stala, se po sinku, oču, mož jokala. Gospe in gospodje, Andreja Lazar. In zdaj prosim, da se mi na tem provizoričnem odru pridruži Barbara Brecelj. Ribič, mlad ribič cele noči vesla, visoko na nebu mu zvezda migla, nevarne mu kaže pota morja. Več let mu žarki zvezde lepe, ljubezen sijejo v mlado srce, v prsih bude mu čiste želje. Ali kak vihar nasproti preti, ali kak se mu morski som privali, ali kak odprto brezno preti. Na zvezde gledajoč uhiti, bo otet mlad ribič od čistega ognja vnet po morju veslavje varno več let. Enkrat se valovi morja razdeli, od njih prikažejo se dekleta lepe, do pasu morska dekleta nage. Se kopljejo, smejejo, tak pojo, oj srečen ribič, srce zvesto. Kak dolgo še misliš te gledati v no? Povej nam, povej zares, mar čakaš, da pade zvezda z nebes, da k njej zletiš, čakaš peres? Bilo bi drugim čakati dolg čas, bilo bi drugim čakati mraz, bi drugi se ne izogibal nas. Nocoj bi drugi odprl oči in videl, kak blizu strelca stoji lepota, ki zanjo srce ti gori. O, res je, da bi tako ne bilo, vse res je, kar morska dekleta pojo. Obup mu zaliva srce zvesto. So silo se fant v vesla upre, ni marska lovja mu viharjev ne, nič več se na zvezde ne ozre. Brez miru njegov čoln po morju drvi. Mar tak za pevkami ribič hiti? Kdo ve, ali sam pred seboj beži? Zgubljen je, utopljen se bojim. Kdor ljubi brez upa ga svarim, nikar naj ne veslja za njim.
počastitvi našega največjega se je prijavil tudi Rudi Volk. Dober dan. Imel sem namen deklamirati Torjaško Rozamundo. Ker ste pa že slišali, bi pa predstavil za eno stoletje, več kot za stoletje. Lenko Mundo, ki se dogaja v 21. stoletju, sporočilo isto, aktualno še danes. Torej, Andrej Rozman, Roza, Lenka Munda. Hrast, utripa vrh palače, v častne nehne čvrste rasti gospodarskega koncerna, ki si ugled je priborilo v davnih slavnih turških bojih, ko je kriza vero lila, zdaj pa je v svetovno špico dviga ne le farmacija, ampak zlasti vplivne zveze in vojaška industrija. Ker je vsa palača v steklu, v njej nebesni svod odseva, na katerem sonce že 2 tedna vso moč izžareva. Da še vetru se ne ljubi, da se v tej vročini zgane. Zunaj je asfalt razbeljen, zelenice so požgane, znotraj pa v prijetni klimi, v slavnostni kristalni sali, v elegantnih oblačilih so se imenitni gostje zbrali, da nazdravijo za roki najprestižnejše mladenke, glavne dedinje koncerna, Mundove prelesne Lenke. Lenka, ki med častilci si je izbrala atleta in vojaškega pilota Miroslava Narodeta. Lenka pa ni le bogata, ampak jo vrščajo med tiste, ki bi lahko šle v Pariz na modne piste. Njen obraz in stas pogosto sta okras vseh družabnih kronik. Zadnje čase skup z lepotcem, ki šofira supersonik in ima še vedno čas in energijo za družabnost in zabavo. Ko sta skupaj, sta kot iz filma. Mlada, lepa in uspešna. On ponosno drzni sokol, ona sočna, sladka češnja. To je par, ki mu ni para. Stare dame žvrgolijo, ko smehljata se za slavnostno fotografijo. Naš Miroslav je tak mladenič, kot le malo kje kateri. Z našo Lenko po lepoti nobena se ne meri, saj prekaša Mona Lizo, vsako igralko in manekenko. Samo sveto, mater Božjo, jaz v njej vidim Lenko. Vzklikne stara teta Roza, ki samoto samostana si lajša z bogato izbiro čudežev z TV ekrana. Vsi prisotni zaploskajo, Lenka skromno se nasmiha, ko oglasi se novinar in popotnik Miha Gliha. Mnogo sem sveta prehodil, videl sem vseh vrst lepotice, in prav gotovo Lenka sodi v špico evropske špice. Da od nje bi bila katera lepša, jaz videl sem eno samo, to je Ajšo, mlajšo sestro Osame Mule, ki bori se skupaj z Osamo. Kdor jo vidi, vse pozabi. Skrita pred belino dneva v jamskem svetu Tora Bore, Božjo milost izžareva. Enkrat samkrat sem jo srečal, pa me bo spremljal do groba njen smehljaj, ki bolj blag je kot prva jutranja svetloba. Vsi prisotni so nekaj hipov čisto tiho, ko Lenka v Miroslava jeznorito ne zapiha. Res sramota za vaš NATO, da z opremo, ki jo imate, teh zločinskih primitivcev ven iz njihovih lukenj ven ne zbezate. Saj že spletajo legende, da so šli vam kljub pomoči, da jih spremljate po noči. In spremljate jih zraka visoko sateliti nad oblaki. A kaj vam to pomaga, če v vojski nimate junake, ki v vojski niso v službi, ampak za demokracijo in krščanske korenine s srcem in dušom se borijo.
Teta, vsi prisotni obnemijo, teta z navdušeno zaploska in ker vzdušenje več ne zraste, se potihem poslovijo. Res sramota, popotnik, ko pripelješ tisto Ajšo, da jo vidim, da je v Evropi, a vsaka stvar se pri Evropi preveri. Upam, da mi popotnik tej moji želji ne zameri. Lepi par naslednje jutro odleti do Reykjavika. V blagodejnem severnom atlantskem okolju se potika med gizirji, ledeniki in ugasnimi vulkani in uživa v mladi strasti, čeprav in v ljubezni zaigrani. Čeprav so šele zaročni, so dnevi zelo medeni. A med njimi Miroslav niti z besedo ne omeni, da se javijo je v enoto za najtajnejše misije, česar Lenki potlej tik pred odhodom ne razodene. Zamaskiran se prebije mimo straž na ozemlju, ki je pod nadzorom talibanov. Tam res najde lepo Ajšo, jo omami in ugrabi in takoj ob njej na ves preostali svet popolnoma pozabi. Saj lepota, ki jo izžareva, ni le odraz navadne sreče, ampak izraz iskrenega želje. Ko to vidi, jo odveže in se jo opravičuje, ona pa se ne obrne, ampak z njim naprej potuje. In ker jo le še to veže, svoji veri zapustita in živita brez poroke, zvesta in tako ljubeča, da še marsikoga greje njuna medsebojna sreča. Skupaj vodita podjetje za pravično trgovino in skrbita za šolnino za nadarjeno mladino. In gojita upe, da se kdaj zaseli rana, ki že dolga desetletja črpa moč Afganistana. Lenka pa se, kjer se more, vse bolj strastno angažira za vrednote, ki jih goji prava vera, za vrednote in moralo, ki goji prava vera. Hvala. Spoštovane in cenjeni, dovolite, da to naše letošnje srečanje zaokrožim s pesmijo Neiztrohnjeno srce. Grob kopljejo, da zadnji mrlič bo vanga djan. Obraz bledega mladenča prikaže se na dan. Kopačijo strmijo, da z ust njih sape ni. Manj ustrašeni pogrebci van upirajo oči. Še je lepo, bi sodil visoko čelo vsak, ak bil bi nekakovi zapustil ga oblak. Bile lepe bi usta, lep bil obraz bi bled, ak bil bi nekakovi preč nejevolje sled. Dal čas ni trupla gledat, dih prvi ga zdrobi, srce samo zavzetim ostane pred očmi. Še bije. Še čutiti je ravno tako gorko, kot bi bilo v prsih še zdravo in živo. Vsi prašajo, kdo zadnjo to jamo djan je bil. Gotovo bil svetnik je, da ni vas v grobu zgnil. Stal tam je kamen, katerega nihče prej čislav ni. Hitemu maho trebit. Napis tak govori, da dobroslav je. Pevac tjakaj pokopan, ki pel tak milih glasih je od ljubezni ran. Ki pel tak slovečih pesmih, čast lepe deklice, prevzetne gospodične, nemile ljubice. Ali ko si je zvolila mladenča drugega, iz prst nobena njemu ni pesem več prišla. Pri Bogu ni to lažbe iskal, ne pri ljudeh, oči kalil mu jokni, razjasnil lic ne smeh. Vnemar naprej je živel,
manj svet kot razuzdan, umrl je nespovedan, ne v svetu oljedjan. Vsi pravijo, da njemu svetost ne brani gnit, vsi pravijo, njegovo srce ne more biti. To pevčevo srce je, star moštan govori, ak bi bilo svetnika, bi mir mu dala kri. Mi mu srce odprimo, pod nebom naj leži, da dan današnji prejde, da prva noč mini, da vstane drugo sonce, pripelje beli dan, spet zajtro ga poglejmo, ko mine zorhla dan. Hladijo naj ga sapce, naj rosa pade nanj, naj sonce, luna, zvezde, kar so mu pevskih sanj pred vdihnile v življenje, prejmejo spet z njega. Ak bo ta čas splahnelo, spet zagrebimo ga. Razplatili srce so, ležalo noč in dan je tam pod jasnim nebom. Ko mine zorhla dan, ko ostane drugo sonce, srce tako skupni, kot beli sneg spomladi, da kaj zagrebsti ni. Spoštovane in cenjeni, na 35. tradicionalnem srečanju naslednje leto Osorej. Srečno! In še vsem v vednost, vsa tokratna prireditev bo dostopna na spletni strani tretjega programa Radia Slovenija, programa Ars.